Živjo. Živjo. Danes bom kozarcu za vlaganje naredila čisto novo podobo. Iz odpadlega materijala lahko z malo iznajdljivosti naredimo čisto nov izdelek. Uporabljala bom tehniko, ki ji rečemo papirna ali pa servetna tehnika ali pa stojko dekopaž. Gre za posebno tehniko okraševanja iz papirnatih vzorčastih servetk. Končni rezultat izgleda kot slikanje in če imate več kozarčkov, lahko prenovite celo polico v kuhinji, v otroški sobi, pisarni, delavnici, kjerkoli. Najprej površino kozarca dobro očistim. Kozarec dobro obrišem s krpo in ga posušim. Poleg kozarca potrebujem še čopič za nanos lepila in laka in kuhinjsko gobico za nanašanje akrilne barve. Jaz bom uporabljala te priročne čopiče z gobico, ker naredijo zelo lep nanos in nanašanje samo je bolj pod kontrolo. Ti čopiči gobice stanejo 2,30 € in jih imate v 3 različnih velikostih. Za podlago potrebujem akrilne barve, izbrala sem pa belo in rdečo. Torej, površino stekla najprej premažem z akrilno barvo. Ta kozarček bom premazala le na sredinskem delu, zato previdno nanašam barvo tam, kjer želim. Lahko pa nalepim lepilni trak, da se rob ne umaže. Je pa najbolj, da napake kar sproti očistim. Lahko sicer tudi na koncu, ampak pride potem že rahlo zasušeno in se potem barva na koncu teže odstrani. Za hitro sušenje uporabim fen, lahko pa tudi počakamo, da se akrilna barva sama posuši. Na suho površino nanesem še eno plast akrilne barve in ponovno posušim. Z belo akrilno barvo pobarvam še manjši kozarček, ob robu pa barvam malo bolj previdno. Pobarvam še dno kozarca in kozarec na koncu prav tako posušim s fenom. S krpo očistim gobico, tako. Dodam rdečo akrilno barvo, s katero bom premazala pokrovček kozarca. Premažem, posušim in postopek ponovim še enkrat. Ja, no, malo sem se umazala, to pač spada zraven. Bel pokrovček bom pa okrasila s pikami. Vzamem čopič in z leseno konico nanašam pike, najprej ob strani in potem še na vrhu kozarčka. Prav tako posušim s fenom. Iz papirnate servete pripravim in izrežem motiv. Najprej izmerim servetko na kozarčku, da ugotovim velikost motiva, ki jo potrebujem. Označim, zarišem z ravnilom in izrežem. Izrezan trak pomerim na kozarčku in izrežem še odvečno dolžino traku. Pripravim še motiv za drugi kozarček. Ker so motivi v več plasteh, jih previdno razkosam in uporabim le prvo zgornjo plast servetke. Naslednji postopek je, da na kozarček nanesem lepilo. Tukaj imam že pripravljeno lepilo in lak za papirnate prtičke, ki je na vodni osnovi. Stekleničko dobro pretresem in tako je zmes pripravljena za nanos. Ta manjša steklenička stane 3 € in popolnoma zadošča za hobi ustvarjanje. Na kozarček po kapljicah nanašam lepilo in ga s čopičem premažem tam, kjer bo motiv. Na lepilo potem previdno položim motiv in ga premažem z lakom za papirnate prtičke. Očistim odvečno lepilo. Nanašam tako, da nekaj lepila kapnem na sredino motiva in potem s čopičem iz sredine vlečem lepilo proti zunanjosti. S tem se izognem, da ne nastanejo mehurčki in da se servetka ne pomečka. Poleg tega ne pritiskam preveč s čopičem, da se serveta ne raztrga. Na koncu s krpico očistim še odvečni lak. Posušim kar s fenom. Tako, in kozarček je končan. Lahko naredimo celo serijo takih kozarčkov z enakim motivom in si polepšamo svoj kotiček. Postopek z nanosom lepila, motiva in laka ponovim še na manjšem kozarčku. Škarjami odrežem prtiček tam, kjer gleda čez rob kozarca in ga tudi tam polakiram.
V belo akrilno barvo pomešam malo rdeče, da dobim nežen odtenek in pobarvam manjši kozarček tam, kjer ni motiva. Pobarvam tudi dno kozarčka in seveda posušim. Odločila sem se, da tudi pokrovček pobarvam v enaki barvi. Tako. Kot vidite, je ta tehnika zelo lepa, enostavna, preprosta za delo in zelo poceni. Spodaj v opisu sem pustila link do trgovine, kjer lahko ta material tudi kupite. Zahvaljujem se vam za pozornost in vas vabim k ogledu naslednjega videa. Hvala lepa. Živjo!